Hvaljen Jezus, dragi bratje in sestre v Kristusu, smo na tretjo postno nedeljo in nadaljujemo z našimi postnimi razmišljanji ob Jezusovem pasijonu. Carlo Careto je zapisal, Kristus je revolucionaren, a revolucionaren in nasilen je do sebe, ne do drugih. Preveč lahko je ubijati druge, a težko je umirati sebi. Kristusovo nasilje je križ, ki je zasajen v njegovem srcu, ne v srcu njegovih nasprotnikov. Kristusovo nasilje je ljubezen do konca, ne pa meč ali zapor, s katerima bi reševal težave. Družbene strukture bodo ostale vedno nasilne, če bodo v rokah nasilnega človeka. Zato Jezus ne spreminja struktur, ampak človeka. Ne spreminja sistema, ampak srce. Ta njegova revolucija je počasna, a gre v globine in ne zahteva žrtev. Kadar preliva solze, so to samo solze kesanja nad lastnimi slabimi deli in je popolna, ko začne osvajati srca. Z nasiljem in grešnimi strukturami se je Jezus srečal iz oči v oči v času sojenja, tako pred verskimi, kakor tudi pred civilnimi oblastmi. In v našem razmišljanju bomo poudarili nekaj točk iz Jezusovega sodnega procesa. Po Judovem poljubu, ko so Jezusa prijeli, je Peter z mečem odsekal uho služabnika velikega duhovnika. Jezus je Petra takoj posvaril, naj pospravi meč na svoje mesto, kajti vsak, kdor za meč prime, bo z njim pokončan. To dejanje Petrovo bi lahko bilo tudi povod za obtožbo, vendar je Jezus ozdravil uho služabnika. Peter še popolnoma ne razume, zavrača križ in trpljenje. In v dejanju apostola Petra lahko vidimo preroško napoved. Skozi so zgodovino je bila skušnjava cerkve prijeti za meč in mnogokrat je cerkev tej skušnjavi podlegla. Cerkev je občestvo križa in ne skupnost meča. Ko cerkev izbere križ, ima v Jezusu Kristusu zagotovljeno zmago. Če pa izbere meč, pa ravna po duhu tega sveta. Prašajmo se za svoje osebno življenje. Bomo uporabili Jezusovo metodo križa in z njo zmagali ali meča, ki je pot tega pokvarjenega sveta, način vladanja v svetu in vodi pogubo. Samo križ izpolni postavo. Jezusa so najprej odvedli k Hani, ki je bil tast velikemu duhovniku Kajfu. On je Jezusa spraševal o učencih in njegovem nauku. Gotovo velikega duhovnika te stvari niso zanimale, saj je veliki zbor že sprejel odločitev, da mora Jezus umreti. Zaveda pa se, da če hoče dobiti dovoljenje rimske oblasti za smrtno obsodbo, mora biti obtožnica dobro sestavljena. Spraševal je v učencih, ker je verjetno že slišal za incident z osekanim ušesom, prav tako o nauku in učenju, da bi le lahko našel nekaj, kar bi služilo kot dobra podlaga za obtožnico pred Pilatom. Zavedel se je, da bogoskrunstvo, bogokletje po rimskem pravu ni za smrtno kazen. In Jezus odgovori, da vse, kar je učil, je bilo javno, kar pomeni, da njegovo učenje ni v ničemer bilo tajno na način, da bi pripravljal kakšen upor, revolucijo ali vstajo. Ob Jezusovem zaslišanju, tako pri Hani kot pri Kajfu, se odvija še ena drama, in sicer drama apostola Petra. Vemo, da sta dva učenca sledila Jezusu na dvorišče velikega duhovnika, kjer so bili tudi mnogi drugi. Apostol Peter je imel preveliko zaupanje in vero vase in svoje moči, da bi
lahko bil kos temu, kar ga bo čakalo na dvorišču. Ko sledi na dvorišče velikega duhovnika, se sam podaja v priložnost za greh, v grešno priložnost in videli bomo, da bo grešna priložnost vplivala na Petra v trikratni zatajitvi. Peter se je znašel na dvorišču v družbi ljudi, ki so ga prepoznali in tako je postal tarča vprašanj in zanimanja o njegovi povezanosti z Jezusom. Kakor je Peter pred apostoli edini in jasno izpovedal, da je Jezus Mesija, Božji sin, tako zdaj v družbi služabnikov, drugih ljudi, zanika, da Jezusa sploh pozna. Moramo se spomniti njegovih zanesenjaških besed Jezusu, da tudi, če se bodo vsi pohujšali, on se gotovo ne bo. Ponos gre pred padcem, kajti Bog se prevzetnim upira, ponižnim pa daje milost, pravi Sveto pismo. Kdor preveč zaupa vase in svoje sposobnosti, ta bo tudi težko molil in se priporočal Bogu. In Petrov večer, kako smo slišali, je menil brez molitve. In kristjan brez molitve je kakor vojak brez orožja. Svoje nadaljne razmišljanje o Petrovi zatajitvi sem naslonil na razmišljanje patra Marka Ivana Rupnika, ki zelo lepo opiše. Pravi, da apostol Peter ni razumel, v čem je odrešenje, ki ga pripravlja Bog in zato tudi ni doumel, kdo je Kristus. Tako Peter kot učenci so prepričani, da so Jezusovi prijatelji, da ga ljubijo. Rupnik pravi, da je Peter podoba človeka, ki si je ustvaril podobo o dobrem in ki je prepričan, da dobro misliti že pomeni biti resnično dober. Po patru Rupniku je Peter zatajil Jezusa, cerkev in sebe. Ko ga dekla velikega duhovnika vpraša, tudi ti si bil s tem nazarečenom Jezusom, je tajil, ne vem in ne razumem, kaj praviš. Peter taji, da bi bil z Jezusom in doda, da sploh ne ve, kaj to pomeni, da ne razume. Odkrijemo namreč, pravi Rupnik, da Peter ne ve, kaj pomeni biti z Jezusom. Morda mislimo, da smo z Jezusom, vendar v resnici nismo. Mislimo na povezano s Kristusom, pa je ne živimo. Mislimo Kristusa, ne da bi šli iz sebe in se mu izročili, zaključi pater Rupnik. Potem se zgodi drugo vprašanje Petru, da je Peter eden izmed njih, namreč Jezusovih učencev. In Peter taji, da bi pripadal Jezusovim učencem. Tukaj je Peter zatajil cerkev. Pater Rupnik pravi, ko se pretrga odnos med Bogom in človekom, se pretrga tudi odnos človek-človek. In končno, Peter v tretje zataji tudi samega sebe. Ko mu rečejo, res si izmed njih, saj si vendar Galilejec, se začne Peter zaklinjati in prisegati, ne poznam tega človeka, o katerem govorite. In glavna oseba tega stavka je Peter in on odgovori, ne poznam tega človeka. In pater Rupnik zaključi, šele v trenutku, ko Peter nima več prav nobene lastne gotovosti, ko ni več ni česar, kar bi moglo služiti njegovi potrditvi, more odkriti ljubezen. To je odkritje, da smo ljubljeni, biti ljubljeni pa pomeni ne zaslužiti ljubezni. Dokler mislimo, da smo zmožni ljubiti in delati dobro, hodimo proti zatajitvi in izdajstvu. Peter se zopet najde v Jezusovem pogledu. V očeh usmiljenega Jezusa Peter odkrije sebe. V odpuščanju, pravi pater Rupnik, človek najprej odkrije, kdo je.
V tem času Jezusa privedajo pred Kajfa in nekaj predstavnikov velikega zbora. Vsi se zavedajo, da to sojenje nima pravne veljave, ker je storjeno po noči. Zato bodo Jezusa še enkrat postavili pred veliki zbor naslednje jutro. Mojzesova postava pravi, po izjavi dveh ali treh prič naj se usmrti, kdor mora umreti. Po izjavi ene priče pa se ne sme usmrtiti. Pri zaslišanju ima veliki duhovnik težave, ker se kriva pričevanja, ki jih poslušajo, ne ujemajo. Pričevanja tistih, ki so Jezusa slišali govoriti v templju, je bilo zadosti za smrtno obsodbo, ker sta bili dve. Pa tudi njihova pričevanja se niso ujemala. Kajfa je upal, da bo morda Jezus sam dal dokaze proti sebi, medtem ko se bo zagovarjal, vendar Jezus je tiho. V strahu, da bi pričevanja poslabšala razmere ali celo, da bi se našlo pričevanje, ki bi kazalo na to, da so nekatera Jezusova dejanja takšne narave, ki jih lahko stori samo Bog, sam veliki duhovnik prisili Jezusa pod prisego, naj pove, kdo je, ali si ti Kristus, Božji sin. In Jezus potrdi svojo identiteto, razglasi, razodene se pred velikim zborom. In to je nezaslišana izjava, ki je vsebovala tudi sveto Božje ime, jaz sem. In veliki duhovnik, da bi naredil močan vtis na ljudi okrog sebe in na veliki zbor, naredi nekaj, kar mu je po postavi prepovedano, in sicer pretrga svoja oblačila. S tem dramatičnim dejanjem je verjetno dobil veliki zbor na svojo stran in izrekel tudi sodbo, da priče niso potrebne, ker je Jezus izrekel bogokletje. In to po postavi zasluži smrt. Zanimivo, pretrganje oblačil velikega duhovnika lahko pomeni v simbolni obliki tudi, da je prenehalo starozavezno duhovništvo po Aronu, ker je Jezus nov veliki duhovnik in sicer po Melkizedekovem redu. Po tem sklepu so Jezusa odvedli še pred civilno, rimsko oblast. Kajti ni jim bilo dovoljeno, bi mu rimske oblasti koga usmrtiti. Zato so Jezusa odvedli pred Pilata. Ko so prišli, je Pilat Jezusa vzel v sodno dvorano, veliki duhovniki pa niso vstopili, ker bi se na ta način oskrunili in ne bi mogli obhajati pashe. Zato je Pilat prišel iz sodne palače in se z njimi srečal. Zanimivo. Veliki duhovniki nočejo stopiti v sodno hišo, da ne bi postali nečisti, v srcu pa so polni nečistosti, hudobije in želja po krivični smrti Jezusa. Ali ni to v človekovi naravi? Ali nismo večkrat sami podobni velikim duhovnikom? Držimo se zapovedi na zunaj, izpolnimo nedeljsko dolžnost, nekaj molitve, naše srce pa je polno hudobije, sovraštva ali zamer. Jezus nas opozarja, da je pomembno srce, kajti Bog gleda na srce, ker ga vidi in po srcu bomo sojeni, ne po naših zunanjih dejanjih. Pilat vpraša velike duhovnike po Jezusovi krivdi in njihov odgovor je bil preprosto izogibanje, ker so hoteli dobiti obsodbo brez prave tožbe. Pa vendar, Pilat je želel slišati razloge, je želel slišati vzroke in ne slepo verjeti velikim duhovnikom. Tožnikom naroči, naj ga sodijo po svoji postavi, pa vendar šele, ko zasliši, da je Jezus obsojen na smrt, postane pozoren. Da bi veliki duhovniki dosegli Jezusovo smrtno obsodbo,
bodo morali pred Pilata prinesti resne obtožbe in ne zgolj bogokletje, ki po rimskem pravu ni bilo kaznovano smrtno kaznijo. Veliki duhovniki tako v svoji hinavščini dajo vedno nove in nove obtožbe. Kot prvo lahko zasledimo, da je Jezus hujskač, da brani cesarju dajati davek in da sebe imenuje Mesija kralj. Pilat se je omaknil in sam zaslišal Jezusa, ko je zvedel, da je iz Galileje, ga je poslal tudi k Herodu, ki pa se je iz Jezusa norčeval in pričakoval od Jezusa kakšen čudež, ko vsega tega ni bilo, ga je dal obleči v oblačila norca in ga poslal nazaj. Pilat je množico in velike duhovnike seznanil s tem, da tako kot Herod, tudi on ne najde na Jezusu nobene krivde, takšne, ki bi zaslužila smrt. To so besede, ki jih veliki duhovniki v tistem dnevu nikakor niso bili pripravljeni slišati niti sprejeti. Tudi, ko je bila dana izbira, ki je Pilat podal pred ljudstvo med Barabo in Jezusu v upanju, da bo nahujskana množica vseeno sprevidela, so izbrali Barabo. Pa vendar, Pilat je Jezusa dal prebičati in ga kot trpečega prebičenega pokazal množicami z besedami, glejte človek. Pa vendar, tudi potem zahteva po Jezusovi smrti ni prenehala in je postajala močnejša. Četudi se je do sedaj zdi, da si je Pilat prizadeval, da bi Jezusa odpustil, pa je naslednja točka obtožnice bila kaplja čez rob. Veliki duhovniki so rekli Pilatu, če tega oprostiš, nisi cesarjev prijatelj. Vsak, kdor se dela kralja, nasprotuje cesarju. In te besede so zadele Pilata v živo. Bal se je, kakor pravi Filon Aleksandrijski, da bo poslaništvo v Rimu razkrilo vse njegove prestopke, njegovo podkupljivost, uničenje celih družin in vse nizkotnosti, ki jih je zagrešil. V tem trenutku je pod vprašajem Pilatova usoda. Zato je poslušal množico, si umil roke v znamenje nedolžnosti sicer, pa vendar Jezusa poslal v smrt. Dragi bratje in sestre, povabim vas, da tudi sami preberete svetopisemske odlomke, ki govorijo o Jezusovem sodnem procesu. Pa poskušajmo v enih in drugih igralcih te drame videti tudi svoje življenje. Bodi si, da so to naše krivične obtožbe ali sodbe od drugih. Bodi si, da zahtevamo od drugih za druge strožjo kazen kot za sebe. In končno glejmo tudi Jezusa. On izstopa tukaj kot človek miru, veličasten, čeprav v molku, pa vseeno v molku, ki bolj glasno govori kot vsake druge besede. Zanimivo, sodnik sveta. Nekoč bodo vloge zamenjane. Jezus bo sodnik in vsak izmed nas bo stal pred njim. Tudi Pilat, tudi Kajfa, veliki zbor in jaz in ti. Naj nam premišljevanje Jezusovega trpljenja pomaga rasti v svetosti, predvsem pa v ljubezni do križanega Gospoda. Amen.